daleč nazaj. Mi imamo tudi odlično organiziran podmladek stranke, ki je zelo aktiven in prisoten v našem prostoru. Poznan tako po humanitarni dejavnosti, kot tudi sicer. Zelo glasno in odločno izraža svoja mnenja, ki včasih niso usklajena z vodstvom stranke, vendar mi mladim seveda to pravico dajemo in to pravico imajo, da povejo po svoje. Sicer pa lahko rečem, da imamo odličen stik z mladimi, da smo v preteklih 8 letih vse aktivnosti na področju mladih v Velenju vodili v sodelovanju z mladimi. Mladi so kreirali pravzaprav občinsko politiko, mladi so v občinsko politiko bili vpeti, mladi so v občinski politiki tudi odločali o projektih in zato tudi vsi projekti, ki so v Velenju bili izpeljani, kažejo na to, da so bili v soglasju z mlajšo populacijo. Ne nazadnje je potrebno povedati, da v Velenju imamo strategijo mladih, imamo pravzaprav kar neki dobro organiziranih skupin, tudi znotraj mladinskega sveta in imamo kar neke infrastrukture, ki je namenjena mladim. In vsako leto v proračunu zagotavljamo skoraj 800.000 evrov za potrebe mladih in za projekte mladih. Tako da jaz se tega sodelovanja oziroma veselim tudi v prihodnje. Prepričan sem, da je pred nami še nekaj izzivov, nekatere poznam tudi jaz in prepričan sem, da bomo te izzive tudi uspešno izvedli. Hvala lepa. Torej, zdaj smo slišali PIS, ki bo upozoril na to, da sta 2 minuti mimo. Gospod Jenko, izvolite. Ja, hvala lepa. Najprej lep dober večer tudi z moje strani. Poslušalci prej niso slišali tistega poka. Moram pa reči, da je zelo dobro zgledalo z te strani, kako vas je streslo. Spomnil sem se na reklamo Radija Študent izpred 20-30 let nazaj, še v času, ko sem študiral, ko je bila za tale čas zelo popularna reklama, če pri vas drve žagate. In smo zgovor je bil, žagamo pa žagamo. V glavnem, moram reči, da z mladimi imam celo življenje tak ali drugačen kontakt. Tudi v MC rad pridem občasno, mislim več reden gost. Malo je tudi mene že čas povozil, kar se tega tiče. Čeprav moram reči, da zdaj bom spet verjetno zaradi svoje hčere, ki je v teh letih, ki me zelo seznanja z aktualnimi stvarmi, kaj se dogaja, kake so potrebe. Sicer pa moram reči, da tudi sam spremljam v mestnem svetu delo mladih skozi različne organizacije, ki jih imamo v Velenju, skozi mladinski svet. In moram reči, da sem zelo zadovoljen in vesel, da je ogromno aktivnosti. Tako da, kar se tega tiče, se mi zdi, da se v Velenju dogaja. Precej stvari se dogaja. Zelo je aktivno mlada populacija je zelo aktivna. Seveda je pa treba, je pa možno še marsikaj dodati. Ena od stvari, ki sem jo danes slišal prav od svoje hčere, je, da bi bilo potrebno za srednješolsko populacijo pripraviti en dovolj zanimiv, kreativen prostor, kjer bi se lahko mladi srednješolci družili, kjer bi se dalo ta prostor preoblikovati tudi v zabavo, v to, da lahko delajo na računalnik in podobne stvari. Hvala lepa, gospod Letonje, vi ste na vrsti. Ja, hvala lepa za besedo, lep dober večer tudi v mojem imenu. Ja, ko tule pogledam na tudi to vprašanje, ki je bilo zastavljeno, zakaj nimamo več mlajših na listi, tudi tule noter danes, na žalost, vidim malo mladih. Bolj so že neki politično opredeljeni in pa malo starejši, tako da tudi tukaj vidimo, da nasplošno mladih dejansko politika ne zanima. Kar se tiče same naše liste, mi imamo na listi tudi nekaj mladih, tu nekje med 25 in 30 letim, vendar težava je v tem, da se mladi nekako nočete izpostavljati, ker vas politika nekako ne zanima, ker nimate nobenega vpliva, ker pač vladajoča politika dela po svoje, tudi se nič kaj ne upošteva. Mi v stranki, Slovenski ljudski stranki, imamo
tako imenovano novo generacijo. Tam noter imamo kar dosti mladih, je to do 32. leta starosti, vendar niso bili pripravljeni nekako stopiti v to bolj, bom rekel, aktivno lokalno politiko. Imamo tudi, drugače pa imamo dva, ki sta na republiški ravni, kar v, bom rekel, visoko noter vrščena in delujeta tudi tam. Tukaj v Velenju, pa kot sem že rekel, je malo težave. Tudi sam sem oče dveh otrok, ena hčerka je zapustila Velenje, je rekla pač, da nekako to ne vidi neke posebne perspektive in je šla iz Velenja. Sin pa tudi podobno razmišlja in to mislim, da je zelo zaskrbljujoče. Kar se pa tiče same infrastrukture, nekoč oziroma pred mnogimi leti, ko sem tudi sam študiral, smo se dobivali v delovskem klubu v Fleku in je bilo tudi bolj zanimivo, kot je sedaj. Hvala lepa. Gospa Kolar, izvolite. Hvala za besedo. Lepo pozdravljeni vsi. Kar se mladih tiče, jih na naši listi sicer nekaj imamo. Seveda bi bila sama vesela, da bi jih bilo več. Tudi v stranki Modernega centra obstaja podmladek, krog mladih, sicer v Velenju, v našem lokalnem odboru še nimamo prav posebej ustanovljenega. Kako pride do mladih? Čisto enostavno. Vsakemu mlademu se lahko približaš. To sem sama naredila v zadnjem času kar dvakrat, ko sem se ravno tu na tem prostoru udeležila aktivnosti, ki jih pač v okviru MC placa pripravljate. Veliko je možnosti, da pridemo, da slišimo mlade, samo tudi mi stari se moramo potruditi in imeti voljo in interes, da jim prisluhnemo. Kaj narediti še za mlade? Predvsem tisto, kar bojo sami rekli, kar bojo sami izpostavili. Mislim, da je potrebno voditi dialog z njimi, se srečevati z njimi in prisluhnati. In kot sem že zdaj slišala, ja, mladi v Velenju dejansko rabijo poleg MC placa še kak prostor, kjer se bojo lahko družili, kjer bojo lahko ustvarjali, kjer bojo lahko izrazili svoje aktivnosti, svoje talente, svoje želje, kjer se bojo sproščali. Hvala lepa. Izvolite, gospod Hribar. Ja, pozdrav tudi iz moje strani. Ja, jaz, kot lastnik lokala, kot so že povedali, ne, imam zelo, zelo, zelo veliko stika z mladimi. Plus tega sem še DJ, organizator koncertov, tudi sam hodim še na koncerte. Stika z mladimi imam in verjetno poznam problematiko mladih veliko, veliko bolje kot tile naši prijatelji tu, ki so že itak vsi od župana, vsi so že na občini, jaz sem nov v tem, ampak jaz točno vem, kje so problemi. Ne. Že zbiranje tule pred Rdečo dvorano, da nima občina posluha, da bi postavili tam en a pa dva diksija, da dih ne lulajo po stenah. Hvala lepa. Izvolite, gospa Kavaš. Hvala lepa za besedo. Tudi jaz bi vas lepo pozdravila. Veseli me, da je danes zbrano toliko ljudi, da so različne generacije in da so tudi podporniki vseh šestih kandidatov. V mestnem odboru SDS Velenje, ki ga vodim od leta 2016, smo na široko odprli vrata mladim. Torej, naše besede niso samo besede, ampak so dejansko dejanja. Če pogledate našo listo, so na listi neznani mladi obrazi, ki nimajo politične kilometrine. Vendar nas to ni motilo, niti ni bila nobena ovira, da ljudje ne bi mogli kandidirati. Mladi se pogosto soočamo, ko kandidiramo tudi za službo, da delodajalec odgovori oziroma vpraša, koliko delovnih izkušenj imaš in ponavadi se pač mladi morajo po pravici priznati, da nekih delovnih izkušenj še nimajo, vendar kje je pa priložnost, da bi te delovne izkušnje pridobili. Zato smo mi mladim dali priložnost, naj se aktivno vključijo v samo lokalno politiko, naj pridejo v mestni svet za glasovi volivcev in naj vidijo, kaj se dogaja v mestnem svetu
in kakšen vpliv lahko ima posamezni svetnik. Zato še enkrat hvala mladim, ki ste se pridružili naši stranki, Slovenski demokratski stranki. Najlepša hvala. Zdaj še enkrat bi ponovil, da to so vprašanja, ki so prišla strani mladih v Ljubljani in eno vprašanje, ki se večkrat... Velenju. Eno vprašanje, ki se je večkrat pojavljalo, je, da so opozarjali na politično kadrovanje in da jih to zelo skrbi in kako boste vi kot župan, kot županja se soočili s tem problemom in ga odpravili. Pa če začnemo kar tokrat s te strani, gospa Kavaš. Hvala lepa za besedo. Glejte, tudi mi smo opozarjali na ta zaposlovanja v javni upravi na občini in tudi v javnih podjetjih. Če pogledate tudi listo SD-ja, vidite, da so večina svetnikov zaposlena v javnih zavodih ali na občini, celo direktor občinske uprave kandidira na listi. Tako da so to, v bistvu lahko rečem, ljudje, ki imajo politično kilometrino. Na naši listi ne kandidiramo ljudje, ki smo deležni bilo kakih privilegijev, ampak smo ljudje, ki v srcu dobro mislimo, in bomo naredili vse, koliko nam boste zaupali glas, da bomo delali v dobro ljudi. Ja, moje mnenje je, ne, da že recimo mladino bi mogli zaposlovati po sposobnosti, ne pa po strankarski pripadnosti. Že recimo problem je, kot je povedala Suzana, da v vodiči stranki, da so skoraj vsi zaposleni ali na občini ali na komunali ali kjerkoli druge. Plus tega, da se še na občino vozijo iz drugih občin, da so zaposleni, ne pri nas. Jaz mislim, da je treba mladino podpreti, ne samo govoriti zdaj tu, čez en teden, pa ko bo konc volitev, pa vse pozabiti. Kar se ponavadi zgodi, ne. Jaz, če bom izvoljen, bo to malo drugače. Varianti mi. Kar se mene tiče, je pri zaposlovanju edino merilo in tako mora biti in jaz verjamem, da v velikih primerih tudi je, da je strokovnost tista in ostale pač kvalitete, ki jih mora nekdo imeti, da zasede mesto. Točno predpisano je v javni upravi, kake pogoje moraš izpolnjevati in če ustreza, jaz ne vidim problema, zakaj ne bi nekdo dobil službo. Ne glede na to, kam paše po strankarski opredeliti. Jaz to človeka ne bi nikoli vprašala, je kristjan ali musliman ali je ne vem kaj. Gre za to, da če je strokoven, če zna delo opravlja, če je zauzet, če je skrben, kompetenten, potem normalno, da bo dobil službo. Hvala, izvolite, gospod Letonje. Ja, hvala lepa in sem zelo vesel tega vprašanja. To je očitno, da mlade v Velenju moti to, kar delajo stranka SD, že vse skozi samostojne Slovenije. To se pravi, vkolikor si pripadnik te stranke, lahko dobiš službo, si zaposlen in lahko delaš v končni fazi, kar hočeš. Na občini dejansko se določeni ljudje že obnašajo, kot da je občina njihova, kot da je to njihova last in tako naprej. In to sem zelo vesel, da ste mladi prepoznali. Stranka, kot je že bilo omenjeno, bom zdaj malo piker. Dejansko, kot sem to že povedal, z davkoplačevalskim denarjem lahko kupujajo volitve in volivce. To je dejstvo, kar ste tudi sami spoznali. Tudi tule konkretno, v samih volitvah, imam informacije, da se med delovnim časom dela volilna kampanja SD. To so dejstva. Župan bo verjetno meni spet rekel, da lažem, da zavajam, kar je že danes popoldan v Šaleku govoril. In to so stvari, ki jih je treba v Velenju spremeniti. In bom zelo vesel, da boste mladi pri tem sodelovali in ko bom župan, se bo ta zadeva sigurno spremenila. Kar se pa tiče moje predhodnice, se strinjam, da je strokovnost na prvem mestu. Vendar konkretno pri njih je bilo kadrovanje popolnoma politično.
direktor Zavoda za turizem. Konkretno bom povedal primer. Politična odločitev. In v kolikor, in bi si želel tudi, verjetno tudi marsikjer Velenčan, da se v Velenju te stvari spremenijo. In upam, da se bojo. Poglejte mladinski center, kdo je, katere član stranke. Do vseh ostalih organizacij. Vsi so člani stranke SD. Hvala lepa, gospod Letonje. Izvolite, gospod Jenko. Ja, lepo je tole Mišo povedal in prej tudi Suzana in Vih Joco, oziroma gospod Hribar. moram reči, da se v velikem delu tega, kar je bilo povedano, strinjam z povedanim. To je problem v Velenju. Na vprašanje, podobno vprašanje, ki ga je gospod Asmir Bečarevič, ko ga glih tamle vidim, sem potegnil ven odgovor in vam kar prebral, kaj sem prebral. Samo strokovno utemeljene spremembe, kadrovske spremembe. Veliko ljudi že danes zelo kvalitetno upravlja svoje delo, vendar po moje velikokrat nimajo ustreznih usmeritev. Saj je mestna občina Velenje že desetletja brez vizije razvoja. Kadrovali bomo strokovno, ne po strankarski pripravljenosti kot dosedaj, ko morajo biti zaposleni na mestni občini Velenje vsaj simpatizeri stranke SD, če že ne člani. Poglejte, koliko jih je na njihovi listi za lokalne volitve. To je stvar, ki ni zanemarljiva, ki je danes res že očitna. Bom pa še enkrat začel z prvim stavkom. Najprej je pa v moji agendi strokovna usposobljenost, človek, ki dobro dela, ki zna delati, taga človeka treba podpreti, ne glede na to, iz kjer stranke prihaja. Če je človek dober, je dober. In če ima potencial, je treba ta potencial izkoristiti v skupno dobro. Če bomo imeli vizijo, kar je od danes ni, že 30 let ni vizije, zato Velenje ves čas pada. Pada po bruto družbenem prihodku. Bili smo na drugem mestu, danes smo pod povprečjem, slovenskim povprečjem. To je katastrofa. Ogromno, mi smo izgubili zelo, zelo veliko moči. Velenje je bilo po gospodarski moči v vrhu, po ekonomski moči, po politični moči, po družbeni moči. Danes gospod smo Jenko, vse posod po povrečju. Hvala. Hvala. Gospod Kontič, izvolite. Ja, se na te trditve je zelo težko v dveh minutah odgovoriti. Ne? Če je kdo bil izbran zaradi politične pripadnosti in ne zaradi strokovnosti, se ve, kdo je za to odgovoren. In tudi vi, ki na to opozarjate, bi morali na to opozoriti in prijaviti. Imamo ustrezne inštitucije, ki se s tem ukvarjajo. In vse, kar je do zdaj bilo in kar so te inštitucije pogledale, je bilo tako, kot je bilo potrebno. Ne trdim, da v mestni občini Velenje ni socialnih demokratov. Seveda so ljudje različnih prepričanj, zanesljivo se tudi na vaših listah, kdo najde glede prepričanja. Da bi pa zaposlovali mimo po politični presoji, pa seveda ni res. Ne bom si pa dovolil, sploh strani vas, gospod Jenko, to razlagati, ki ste 14 dni po volitvah prišel men praša, če bi se lahko prijavil na razpis. Tega si pa ne bom dovolil, da mi bote vi razlagali politično kadrovanje. Pa še lahko odpremo kako temo. Hvala, ampak prosim vas, res, če ne ploskate zaradi prenosa. Še lahko odpremo kakšno temo o poštenosti in še o čem. Ne vem, kaj ima ročnik veze z občino. Ja, seveda. Ali bomo na medklice odgovarjali ali na kakšen način bomo delali? Publika bo potem dobila besedo na koncu, tako da hvala, pa bomo potem to. No, pa kar nadaljujte. Jaz zanesljivo trdim, da na podlagi politične pripadnosti ni nihče v občinski upravi, niti v javnih podjetjih dobil službe. Zato, ker je bil član SD-ja. Seveda lahko mislite različno, ampak če imate podatke, te podatke povejte. Vedno govorite na pamet, nikoli ne operirate z imeni in nikoli ne storite tistega, kar bi morali, če ste prepričani, da se je karkoli delalo narobe. Hvala lepa. Zdaj imamo dve repliki. Gospod Letonja, izvolite. Minuta je za repliko. Ja, hvala za besedo. Ne vem, kakšno kazenske zadeve bi mogli v tem smislu mi prijavljati. Tu župan ne zastopim, kaj ste hotel s tem povedati.
ker tukaj so dejstva. Člani stranke SD-a so na najbolj vplivnih mestih v mestni občini Velenje. In tako v javnih zavodih, kakor občinski upravi, od prijateljev do strankarske pripadnosti, komunalne in tako naprej. In jaz ne vem, kaj moramo mi to prijavljati. Mislim, to vas pa res ne zastopim. Malo ste kompas zgubili, se opravičujem. Hvala lepa. Izvolite, Suzana. Tudi jaz se strinjam z celoti, kaj je moj predhodnik gospod Letonja povedal. Tudi mene tole moti in to je več kot očitno. Ta očitek strani sedanjega župana, da je gospod Jenko iskal službo, poslušamo že 4 leta. In kaj je narobe, če se bi človek prijavil na javni razpis in dobil službo? Res, da ne v privatnem sektoru, ampak v javnem. Ne mi nekdo to pove, kaj je narobe z tem. To pomeni, da tisti ljudje, ki niso člani SD-ja, niti nimajo pravice vprašati, če je kako delo za njih, kaj šele, da bi se prijavili in dobili službo. Izvolite, gospa Kolar, samo še naj povem, če publika želi aktivno sodelovati, lahko gre na kanal MC Plac, kjer v bistvu lahko tudi se sprotno spremljate in komentirate. Potem bomo to zbrali in na koncu tudi sporočili. Izvolite, gospa Kolar. Hvala lepa za gospoda Letonja. Zanima me sem to. Se pravi, vsi tisti, ki ste jih vi predlagali in smo jih tudi na komisiji za mandatne volitve in imenovanja potrdili v razne nadzorne svete, to pa ni politično, a ne kadrovanje. Se pravi, to potem za vas ne. Če bi vi predlagali svojega, bi bilo vse v redu, če pa nekdo drug, ki je politično opredeljen, dobi na razpisu pač mesto, to pa je. Gospa Breda, hvala. Vi pa očitno gospod ne poznate. Gospod Letonje, samo malo, ena replika je dovoljena. Gospod Kondič je na vrsti, izvolite. Ja, gospod Letonje, nič, jaz nisem zgubil kompasa. Natančno vem, kaj govorim. Komisija za preprečevanje korupcije je pravi naslov v tem primeru in pa inšpekcijske službe so pravi naslov v tem primeru. Če veste za kršitev, poznate kršitev in upate za njo stati in seveda to povedati. Gospa Suzana Kavaš, skrbi me to, da ne ločite ravno to, kar ste povedali. Izvolite še gospod Hribar. No, dejstvo je, tu smo v glavnem, dokaj se te levi pa desni med seboj kregajo, bi mi delali. Ne? V bistvu dejstvo je, da je treba izvoliti naše Velenje, samo zaradi tega. Ne? Dokaj se bojo oni v 4 letih zmenili, kako in kaj spet, se spet ne bo nič naredilo. Jaz mislim, da je zaradi tega treba oblast zamenjati. Naj se oni kregajo, kjer druge, lahko tudi pred meni v lokalu, sam ne pa na občini. Hvala lepa. Gremo naprej. Imamo še kar nekaj vprašanj, tako da, gospod Jenko, izvolite. Hvala lepa. Bom zelo nakratek. Sicer sem mislil to zadevo, ker sem verjel, da bo gospod Kontič izpostavil to stvar pri eni drugi temi obrazložiti, ampak je tudi zelo dovolj dober trenutek. Res je bil trenutek, ko sem šel do župana z idejo, da bi kandidiral za mesto direktorja podjetniškega centra. In to z idejo, kaj narediti z njim. Predlagal sem mu, da mladinski podjetniški center potrebuje podporne stebre za mlade, ki stopijo na pot podjetništva. To pomeni, mlad podjetnik ima idejo, mlad podjetnik ima znanje, mlad podjetnik ima voljo, nima pa znanja, kak se naredi dober prispevek za časopis, dobra reklama, dober oblikuje stvari, ima težave z računovodstvom, ima težave še na kakem drugem področju in to smo predlagal, da bi te stvari naredili. Hvala lepa. Hvala lepa. In seveda tudi služba. Šel bi... Hvala. Hvala, gremo naprej, prosim. Čas je potekel, žal imamo še kar nekaj vprašanj. Še na eno problematiko gremo, zdaj na čisto drugo, tiče pa se seveda drog. Kako kot županja boste ukrepali oziroma kako pod vašim vodstvom lahko rešujete oziroma boste reševali problematiko drog? Izvolite, gospa Kavaš. Hvala lepa za besedo. Problematika drug je posebna problematika, bi lahko nakratko rekla. Tisto, ko nima v družini nekoga takega, ki je kdaj poskusil drogo, si verjetno ne more niti zamišljati, kaj to pomeni. Droga je neke vrste
pekel, katerega se posameznik ujame. In mislim, da bi bilo potrebno tukaj v Velenju nekako določiti pravilen pristop do teh ljudi, ki so se znašli v primežu droge in da se jih na nek način ne stigmatizira in ne vem, označuje kot tiste, ki jim ni več pomoči. Sama pogrešam, da bi ti ljudje bolj javno spregovorili o tej problematiki. Mislim, da ni bila nobena neka javna okrogla miza ali bilo kaj takega, da bi nas seznanili o tej problematiki bolj direktno oziroma bolj podrobno. Vendar se bom, vkolikor mi bo zaupan mandat, posebej posvetila tudi tej temi, ker vem, da družine, ki se soočajo za to problematiko, preživljajo pravi pekel. Hvala, ja. Gospod Hribar, prosim. Ja, glede, moje mnenje je nad droge brez milosti. Ne? Jaz tam čez cesto velikrat zavoham kak joint, to me sploh ne moti. Ampak prahi pa te zadeve, to pa ni vredo. Ne? Če bom jaz izvoljen, tu ni milosti za drug diler, verjamte mi. Pa še nekaj, ne. Tisti, ki doma ne morejo teh problemov rešiti, koliko bojo reševali za mesto? Breda Kolar, prosim. Hvala lepa. Kar se tiče drog, smo ravno v Stranki modernega centra v našem lokalnem odboru v lanskem letu organizirali okroglo mizo. Že v preteklosti smo pa tudi v Šoštanj povabili in tudi okrogla miza na temo drog gospoda Mitjo Duha, verjetno ga marsikdo od vas pozna, ki nam je svojo pretresljivo zgodbo, kako se je on dvignil iz pekla zasvojenosti in postal uspešen športnik in navsezadnje tudi kot bivši zasvojenc zna najboljše svetovati mladim in jih na nek način osveščati, da se izogibajo temu. Se pravi, da lahko rešujemo ta problem prvič na ta način, da osveščamo mlade, da jih seznanjamo, da ne osveščamo sicer samo mladih, ampak tudi širšo populacijo. Potem je potrebno še poskrbeti, da bodo tudi nevladne organizacije, ki se že ukvarjajo z preprečevanjem zasvojenosti in pa s posledicami, da bo imele pač možnost za delovanje v mestu. Da bojo vsem tistim, ki so v tem peklu, dejansko lahko tudi pomagale. In verjetno tisti, ki se ukvarjajo s tem, bi znali še kakšne dobre ideje in pa poti predlagati za to, da pomagamo svojim someščanom. Hvala, gospod Miha Letonja. Ja, hvala za besedo. Ja, droge, to je težava, to je problem, ne samo Velenja, cele Slovenije, cele Evrope, celega sveta. Tukaj se obračajo na žalost veliki denarji in tukaj je treba po moji oceni začeti osveščati še bolj, vse se že osveča, ampak verjetno še bolj že v osnovnih šolah, že v mladih letih. Kajti, kot veste, ti tako imenovani dileri že grejo v osnovne šole, že dajo kaj za probati, potem pač na žalost ti otroci postanejo odvisni, potem je še problem doma in dejansko to dejansko so težave. Jaz sem o tem že dosti razmišljal in jaz podpiram tudi tiste, osebno, če bi imel to možnost, jaz bi to celo legaliziral. Imeli bi kontrolo nad drogo, imeli bi denar, ki bi ga lahko nazaj vračali v komune in bi s tem lahko ljudi nazaj osveščali, istočasno bi imeli tudi kontrolo. Zajezili bi takoj te tako imenovane dilerje, ki danes nič ne delajo in se vozijo z težkimi avtomobili ali pa dobrimi avtomobili. Tako da ne vem, kaj bi še to drugega dodal. Hvala. Najlepša hvala. Gospod Jenko, prosim. Ja, hvala lepa. Droge so politično vprašanje. In bi bilo treba politično odločitev sprejeti. Vemo, kaj se v svetu dogaja. Vemo, da se v Severni Ameriki ta stvar na veliko legalizira. Vemo, kar se marihuane tiče, recimo, ne, da so začeli ugotavljati ogromno
pozitivnih vplivov. Vemo zdaj, da obstaja tudi endokanabinoidni sistem v človeku. Vemo, da so te snovi prisotne v materinem mleku. Ogromno stvari se danes dela na tem področju. In zato sem tudi predlagal v mestnem svetu, da bi Velenje sprejelo izjavo, da bi bilo potrebno marihuano legalizirati. Kar se pa tiče trdih drog in ostalih drog, moram reči, da je zgodba zelo podobna. Podobna tudi, moram reči, da se v enem delu strinjam tudi z kolegom Mihajlom Letonjem. Če imaš ti stvari v kontroli, jih nadziraš. Če jih nimaš v kontroli, je črn trg. Se bogatijo samo eni, ne veš nič, kaj se dogaja. Kar se metadonske ambulante tiče, recimo, je to enostavno podpiranje le nove, da rečem, milo rečeno. Po istem principu bi lahko alkoholikom dali vsak dan liter vina. Isto. Zakaj ne? Alkohol je enako droga, kava je enako droga, pa bi tudi kavo dobili, pa še cigaret zraven, recimo, v metadonski ambulanti. Mislim, tu, kot rečeno, zadeva je politično vprašanje. Če se bomo odločili, da želimo postati napredna država, ki bo imela na tem področju tudi, bo imela tudi prednost, konkurenčno prednost pred ostalimi. Najlepša hvala in za konec še gospod Kontič. Ja, čeprav se nekaterim zdi čudno, ampak župan ni šerif. In župan ni tisti, ki lahko preprečuje trgovino z drogami. In župan ni tisti, ki bo lahko karkoli na področju drog naredil, preprečevanja, mislim, razprodaje in teh zgodb. Zato so represivni organi. Zato je zakonodaja in zato so tisti, ki morajo to preprečevati, ki morajo pravzaprav poiskati dilerje, krivce in vse ostalo in jih primerno sankcionirati in kaznovati. Naše je, da poskušamo, in to se tudi počne, delati na preventivi. Se pravi, mlade že v osnovnih šolah, in to počne Zdravstveni dom Velenje, seznanjati s posledicami, kaj pomeni uporaba droge in kam to pripelje in kakšne so posledice in kakšno je zdravljanje, odvajanje od drog, ker tudi to niso enostavne zgodbe. To so tragedije, ki jih doživljajo ljudje. Ti, ki so odvisniki od drog, to niso zločinci. To so prav ljudje, ki so se odločili, da na ta način poskušajo reševati svojo življenjsko stisko. Problem je v dilerjih. Problem je v tistih, ki prodajajo drogo in s tem služijo. In tu je potrebno rigorozno ukrepanje. Glede legalizacije, vse, ko se govori o travi, to že pravzaprav skoraj noben več ne govori, da je droga. To se govori trava in to se vse splošno uporablja. In tu se je razmišljalo, da bi se zadeva legalizirala. Poglejte, kako dolg je trajalo in kako dolg traja, da jo poskušamo na področju zdravstva pripeljati tak daleč, da se bo lahko uporabljala, pa so zelo zapletene zadeve. In veste zakaj? Zato, ker strokovnjaki pravijo, da vsi, ki so danes na trdih drogah, so začeli s travo. Da je pravzaprav trava prvi korak do tega, da potem uporabljaš trdo drogo. In zato so seveda tudi pomisleki. In to družbo tudi veliko stane. Še enkrat, župan na to nima prav nobenega vpliva. Hvala lepa za repliko, je prosil gospod Letonje. Ja, hvala. Mogoče ni glih replika, ampak pogledajte, to vprašanje, ki je bilo danes naslovljeno na nas za kandidate za župana, jaz mislim, da bi jo naslovili tule med nami, je tudi ministrica za pravosodje in mislim, da ima ona vse škare in platno, da bi lahko te dilerje pristrigla in bi veliko pripomoglo k temu. Hvala. Najlepša hvala, še replika, gospe Kavaš. Jaz bi se navezala na izjavo župani šerif. Naše je, da delamo na preventivi. Ja, zagotovo je, da delamo na preventivi. Kaj pa v primeru, ko se družine z tem že soočajo, ko imajo narkomana, se sami poznate, da, oziroma s tisti, ko imajo izkušnje, jaz sama osebno jih nimam, ampak da takoj družina ne prepozna osebe, ki je odvisna od droge. In mislim, da bi morala občina najti posluh, ne vem, da bi ustanovila službo, ki bi tem ljudem pomagala, tem družinam,
ki se znajdejo v teh stiskah in da bi jih pravilno usmerila, kam je treba napotiti takega odvisnika na zdravljenje. Da se bodo seznanili, kje ti centri za zdravljenje sploh obstaja oziroma kjer sploh so. Mislim, da je najhujše to, da družine pustimo same za to problematiko. Hvala lepa, še replika gospoda Kontiča. S tem, kako pomaga družinam, seveda je problem in vem, da je težko, vendar v mestni občini Velenje v upravi ljudje niso usposobljeni za to, da bi pravilno usmerjali in svetovali ljudi. Mi imamo službe, ki se s tem ukvarjajo, mi imamo center za socialno delo, karkoli si mislimo o njem, tam je naslov, ki bi moral, ne rečem, da to dobro delajo, ampak morali bi to delati. Zdaj lahko, da ste nekateri nezadovoljni, jaz na srečo z njimi še nimam teh izkušenj. In verjetno, ko je osebna stiska, je pač vsak prizadet. Ampak oni so za to plačani, da to počnejo. In vsak naj opravi delo za tisto, ko je plačan. Najlepša hvala, gospod Hribar, prosim. Ja, jaz se strinjam, da župan ni šerif, pa niti ne sme biti, ampak mora biti človek. Človek, če gleda čez okno občine, pa vidi v spodnem lokalu drug dilerje, da delajo, si človek pokličeš policijo, pa da jih poberejo. Hvala lepa, še gospod Jenko, replika. Ja, različne katastrofe doletijo ljudje. Ena od katastrof so tudi droge, trde droge. In vsaka od katastrof je katastrofa za tistega človeka. Pa je to nesreča, pa je to droga, pa je to karkoli drugega, ali pa nesreča na ljubezni, narečem. Moram pa vseen dati svoje mnenje, da v Velenju imamo nekaj inštitucij, ki dela intenzivno na tem področju. In tu moram dati kapo dol. To je tudi zdravstveni dom, to je LAS skupina v Velenju. Se dogaja, moram reči, da se dogaja. Seveda se dajo stvari na boljš obrnati, včasih pa ne gre. Pri osebi pri drogah je zadeva taka, da mora človek želeti vse posod pravzaprav, da se bo spremenil. Če te volje nima človek, je obsojen na propad, žal. In jaz mislim, da je treba nadaljevati s tem delom, ki ga delamo v Velenju v tem trenutku. Hvala, gospod Jenko. Gremo na kar naslednje vprašanje. Nepresenetljivo je, veliko mladih spraševalo ravno o stanovanjski problematiki. Kako mislite stanovanjsko politiko pomagati mladim, da se lažje osamosvojijo in zaživijo na svojem? Kaj storiti z vse bolj številčnimi študenti iz drugih držav? Kaj storiti s praznimi stanovanji, kaj storiti s prihajajočimi delavci iz Kitajske, pa mislim, da lahko kar začnemo z gospodom Kontičem, prosim. Ja, hvala lepa. Kitajci bodo sami poskrbeli zase. Za njih nimamo občinskih stanovanj, imamo pa občinska stanovanja za naše, ki občanke in občane, ki to potrebujejo. V zadnjih 8 letih smo v mestni občini Velenje razrešili 698 stanovanjskih težav. 698. Na 2 razpisih, zdaj v igri že tretji, smo zbirali prijave in mlade družine imajo dodatno število točk, tako da so razporejene višje pri upravičenosti za stanovanje. To je naša politika. Ravno včeraj pa so se moji sodelavci udeležili ene zelo dobre razprave na temo stanovanjska problematika mladih. In nekje že prakticirajo tudi druge prijeme, med njimi je občina Ajdovščina. Odločili so se, da dajo po zelo nizkih cenah parcele mladim, da začno graditi svoje hiše. Zelo ugodno, zelo nizkim komunalnim prispevkom. Če rečem, da je kvadratni meter približno 8 evrov ali nekaj takega. Ni bilo velikega povpraševanja, ker verjetno mladi denarja za to nimajo. To je seveda moj pomislek. Možno je tudi, in tudi to delajo, da mladi lahko vzamejo kredit, občina pa v sodelovanju z banko, ki kredit daje, pokriva obrestne mere. Tudi to je ena možnost, ki jo občina lahko zagotovi. Predvsem pa je pomembno, da občina gradi stanovanja, in da imajo ljudje možnost preko razpisa do teh stanovanj priti. Še enkrat povem,
V zadnjih 8 letih smo rešili 698 stanovanjskih problemov. To je ogromna, ogromna številka. In še naprej si bomo seveda prizadevali, da bodo mladi, nič niso za šiptarje ta stanovanja, ampak so stanovanja za tiste, ki živijo tukaj in imajo možnost se prijaviti. Pravila so zelo jasna. Hvala lepa, gospod Kontič, gospod Jenko. Hvala lepa. Torej, moja ideja je, da je v Velenju potrebujemo tako imenovan študentski dom za tiste študente, ki nimajo služb. Se pravi, organizacija v smislu študentskega doma, 6 sob, skupna kuhna, jedilnica, bivalni prostor, to je za cirka, to je en blok, cirka 200-240 oseb gre noter. Na ta način bi se lahko mladi osamosvojili od staršev. Tudi za take ljudi, ko pridejo nekje do 26-28 leta, v tem periodu govorim, periodi. Tudi za ljudi, ki iščejo službo, recimo mlajši, imajo možnost tega bivanja v takem prostoru. Mislim, da bi ljudje skozi tak prostor, skozi take apartmaje začeli tudi vrteti kakšne druge ideje. Ali so to podjetniške ideje, ali so to, kar se zabave tiče. V glavnem, to so take male celice, kjer se vrtijo stvari. In za mlade, ki se želijo osamosvojiti, mislim, da bila bi to zelo, zelo primerno bivališče. Potem govorim tudi o projektu Floride, turizmu. Verjetno ste slišali za njega, časopisi so precej govorili o tem projektu za starejše, premožnejše upokojence, ki bi prišli v Velenje, več tisoč bi jih naj prišlo, za njih bi se naredil pravo naselje in te ljudi bi se tudi naselilo v pritlične etaže več stanovanjskih blokov po Velenju. Tudi naši seveda bi lahko prišli v ta koncept zraven noter, naši upokojenci, kot varovana stanovanja. Niso to mladi, ampak ko grejo mladi, ko grejo stari v druge prostore, v druge hiše, se njihovi prostori spraznejo, hvala hiše, lepa, stanovanje in lahko pridejo tja noter. Gospod Letonje. Ja, še hvala za besedo. Ja, problem mladih je problem in bo verjetno bojo mladi rekli, lej spet so jih polna usta, sam govorijo, ne naredi pa noben nič. Kar je mogoče po eni strani tudi res. Zdaj, ideja, ki jo je gospod Kontič izpostavil, da se zniža nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča in pa sama komunalni prispevki, ja, to je je ena od opcij, vendar se bojim, da bi mogoče prišlo tudi do nekega izkoriščanja, pol ozadje bi bili pa kakšni drugi investitorji. Ampak je tudi ideja. Moja ideja je mogoče bi bila pa v tej smeri, da se mlade družine mogoče po sistemu, kot ga imamo v medpodjetniškem centru Standard, kjer imajo prvo leto in drugo leto znižano najemnino. In tukaj bi bil tudi en ukrep mogoče za stanovanje za mlade. Da bi se mogoče prvo leto, dve lete, tri lete, ki se pač postavijo mladi, mlade družine z majhnim otrokom, novim, mislim, z otrokom, da se te prve leta nekako jim prišpara pri tej najemnini. In potem, ko po dveh, treh letih pridejo malo k sebi, da temu tako rečem, bi potem prišli na normalno najemnino ali pa so že tako usposobljeni, da bi mogoče lahko šli v kakšno novo gradnjo. Kar se pa tujcev tiče, pa vemo, da imamo na določenih naslovih tudi po 20, 30, 40, 50 ljudi in to bi bilo treba absolutno preprečiti in upeljati vse mehanizme, da se to v Velenju ne bi več dogajalo. Hvala. Hvala. Gospa Kolar, prosim. Hvala lepa za besedo. Kar se mladih tiče, vsi vemo, da predolgo ostajajo pod okriljem svojih staršev. Zakaj je temu tako, tudi vemo. Ne? Mladi večinoma nimajo delovnih mest, nimajo služb za nedoločen čas, nimajo možnosti, da bi najemali kredite in kako iz tega začaranega kroga.
Jaz sama rešitev vidim v stanovanjskih zadrugah za mlade in mlade družine, kjer bi lahko pač od občine dobili stavbno pravico na določenem zemljišču in pa od določenih finančnih institucij potem pridobili kredite, s katerimi bi lahko tudi gradili stanovanja za mlade. V mestni občini Velenje, kot smo že danes slišali, je posluh za reševanje stanovanjskega problema mladih, ampak je očitno potreba veliko večja, kot pa lahko zadovoljimo. Tako da ja, mladi vsekakor rabijo našo pozornost tudi na tem področju, ker si želimo, da ostanejo v Velenju, ker si želimo, da delajo v Velenju, ker si želimo, da ustvarijo si družine v našem mestu in da navsezadnje tudi na ta način pripomorejo k temu, da mesto ostane živo, da se razvija in da živi naprej tako, kot bi mesto naj napredovalo. Hvala lepa, gospod Hribar. Ja, moji kolegi imajo polno rešitev, pa so že vrsto let na občini, ampak to so samo besede, ne? Mladini je treba dati službe. Če nima službe, mu lahko daš ti stanovanja. Ko bo plačal položnice, ko bo plačal elektriko, vodo, od čega bo živel. Službe so prvo, če, ko bo imeli službe, si bo lahko privoščili tudi stanovanje in tudi kaj druga. Ne? Ampak če ni služb, lahko mu daš stanovanje, sam ne bo plačal stroškov. Sami problemi bojo, če ne bo plačoval stroškov, bo imel izvršbe, bo imel sodišče. V bistvu vsega je službe. In pika. Hvala lepa in še gospa Kavaš. Dejstvo je, da se mladi izseljujejo iz naše doline, predvsem do visoko izobraženi ljudi. Nekoč je bilo Velenje vas in so se v to našo dolino ljudje priseljevali. Iz bivših republik, jugoslovanskih republik. Zakaj so se priseljevali sem? Zato, ker so bile tu delovna mesta, v premogovniku, v Gorenju. In zato, ker so dobili možnost, kje bivati, stanovanja. Danes je pa situacija čisto, čisto drugačna. Mladi, ko nastopijo na trg dela, se dejansko soočijo s tako problematiko, na katero jih nihče ni opozoril, ko so študirali oziroma ko so se izobraževali. Dobiš pogodbe za določen čas ali pa si prisiljen v SP ali pa ne vem v kakršne koli oblike. In če gre za tako pogodbo o zaposlitvi na banko po kredit, da bi si lahko na trgu kupil stanovanje, vsi poznamo kakšen je odgovor. Če pa se prijaviš v dolgo vrsto za podelitev neprofitnih stanovanj, pa si se zopet znašel v nekem začaranem krogu, kljub temu, da se župan pohvali, da je bilo podeljeni 680 stanovanj. Mislim, da je ključno, da se delovna mesta v občini Velenje resnično odprejo, da se sprosti podjetniška spodbuda oziroma pobuda, ki jo imajo podjetniki. Sama vidim rešitev stanovanjske problematike na način, da se nepremičnine oziroma tiste nepremičnine, ki ne vplivajo oziroma ne služijo za samo delovanje občine, prodajo, ajmo, da je občina lastnik marsikaterih nepremičnin, in da se ta sredstva namenijo za gradnjo neprofitnih stanovanj, ampak tudi pokrajevni skupnosti. Hvala. Vsi smo vsi, čisto vsi Velenje. Hvala lepa. Zdaj gremo pa na nov sklop, kar se tiče mladinskih prostorov in infrastrukture. Je, lahko. Hitro, izvolite. Hvala lepa. To, kar je rekel gospod Hribar, se absolutno strinjam. Najprej mora biti službe. Če ni služb in teh ni, in teh tudi še nekaj časa ne bo, ker ni delovnih mest, ni proizvodnih obratov. Zdaj bomo videli, kaj se bo s Kitajci naredilo, s High Scienceom. Upajmo, da bo, ampak noben ne ve. To je osnova. Če ne bo služb, ne rabimo stanovanj. Naslednja zadeva, neprofitne stanovanja so ok, pa niso ok. Ljudem je treba dati službe, zato da si bojo lahko sami kupili stanovanja. To, da se podpira strani občine ljudi, ko imajo stanovanske probleme in da dobijo neprofitna stanovanja, je v redu. Po drugi strani
pa občina z svojimi nepremičninami, ki jih ima recimo v Velenju polovico v lasti, ali pa tretjino je zadost, rušijo kompletni nepremičninski trg. Je to razumljivo? Enostavno so monopolisti. Hvala lepa. Izvolite, gospod Kontič. Sam podatek, mestna občina Velenje ima približno 870 stanovanj. Gospod Letonja, izvolite. Ja, delovna mesta, sigurno delovna mesta. Samo delovna mesta ne tako plačana, kot jih imamo do sedaj. Delovna mesta za višjo dodano vrednostjo. To se pravi, da moramo, da je tu tudi naloga občine, da s podjetji, z obrtniško podjetniško zbornico ustvari pogoje, da bojo mladi dobivali službo z višjo dodano vrednostjo. Gorenje je ok, vse ni, ampak veste, da so tam pač malo prenizke plače. Zdaj imamo še tudi tujca, ki ne vemo, kaj se bo naredilo. In ta tujc mora biti družbeno tudi odgovoren in bo tudi moral nekaj dati v to našo mesto. Torej ja, delovna mesta ja, ampak vsi skupaj, tako podjetja, menadžeri, morajo strmeti za tem, da bojo delovna mesta za višjo dodano vrednostjo. Hvala lepa, izvolite še gospod Hribar. Ja, mene moti okoli teh Kitajcev. Vsi strašijo, kaj bo zdaj, kam. Zakaj strašijo? Oni so kupili fabriko za to, da bojo delali, da bojo zaposlovali. Vsi so tako negativno nastrojeni proti tem Kitajcem. Oni so prinesli v občino denar in prinesli bojo kvalitetna delovna mesta. Vse oni niso zapravili toliko denarja za to, da bojo to dol zaklenali pa šli. Ti Kitajci čez 10 let bojo zaposlovali večinoma Velenčano. To vam mora biti jasno. In to strašenje je res malo čudno. Že? In s tem strašenjem odganjate mladino. Hvala lepa. Zdaj pa gremo, kot že prej rečeno, na mladinske prostore in infrastrukturo. Velenje je mesto prijazno mladim in tam, kjer so mladi, je tudi nočno življenje. Kako boste kot župan, županja spodbudili gostince s tem, da ustvarite pogoje za to, da bi odprli nočne lokale, se v Velenju po mnenju mladih raznovrstnosti glede na glasbene okuse manjka? Izvolite, gospa Kavaš. Hvala lepa za besedo. Ja mislim, da je najboljša možnost, da se kar fokusiramo na velenjsko plažo. Mislim, da občinsko vodstvo nima prave vizije, kaj s tem jezerom. Nekoč je BTC kupo, ne bom rekla nekoč, ampak leta 2004, od premogovnika zemljišče ob jezero. In takrat je bilo v vseh medijih, da bo tam zgrajeno vodno mesto. Danes je 2018, mislim, da na velenjski plaži nimamo vodnega mesta. Ampak se je dejansko lastništvo pa spremenilo in iz BTC-a je postal lastnik oziroma podjetje Tomin Consulting, ki je prodalo še isto leto, ko je kupilo to zemljišče, za 3-kratno vrednost nepremičnino mestne občine Velenje. In zdaj so zadeve ponovno obstale. Sama mislim, da je rešitev, tako ste rekla, mladi se radi zabavamo, radi delamo v turizmu, vešči smo marsikateri veščin, tudi interneta, marketinga. In zato mislim, da je treba spremeniti strategijo oziroma oblikovanje koncesij tudi tako, da bodo koncesije dostopne tudi podjetnikom, ki šele začenjajo poklicno pot, kakor tudi tistim, ki so že uveljavljeni in imajo voljo, da bi tule na velenjski plaži razvijali in gostinsko dejavnost, in športno, in tudi kulturno. Predvsem je pa treba dati prednost našim lokalnim izvajalcem, da bodo lahko nastopali v mesto oziroma na tistih prireditvah, ki so na velenjski plaži ali pa kje druge, na takih bolj obiskanih lokacijah in ne drugi. Hvala lepa. Izvolite, gospod Hribar. Ja, zdaj, če lahko malo zahec. Jaz bom kot župan prvo poskrbel, da bo moj lokal 1 uro med vikendi dal odprt. Za tiste, ko ne vejo, imam 24 ur odprto. Ampak, zares pa, ne. Mi imamo v planu, Velenje potrebuje novo športno dvorano, ker tale rdeča dvorana je svoje že dala čez in je zame zelo neprimerna, sploh za rokometne tekme, ker je takoj za golo.
v bistvu, da se lahko ne samo mladi, ampak vsi Velenčani tudi zbirajo. To je v bistvu moja vizija, v Velenju nimamo novega lokala, tale MC plac je kar je, ampak tole po mojem je davč od tega, kar si mladi želijo. Hvala lepa, Breda Kolar. Hvala. Mladi v Velenju so dobro organizirani, imajo tudi infrastrukturo, pač v obsegu, kakor je do zdaj bilo možno zagotoviti. Imamo hišo bendov, imamo tale MC placije, mladinski hotel. Mladi so na vse zadnje, oziroma mestna občina je dobila ravno zaradi take pozitivne politike do mladih, je dobila tudi priznanje oziroma naziv mladim prijazna občina. Tega ne podeljujejo kar zato, ker bi občina kot neka oblast imela vpliv spet nek koruptivni na določene organe in bi se to podeljevalo. Je treba nekaj narediti in mladi znajo nekaj narediti v Velenju. Sem pa na delavnici, ki je potekala v teh prostorih, od mladih slišala, da si želijo še prostor, kjer bi lahko morda malce drugače preživljali čas, kjer bi bila okolje morda bolj odprto, kjer bi se dogajali kdaj tudi kak disko, kjer bi mogoče bowling steza bila in podobne stvari. Se pravi, da mladi še imajo potrebo potem, da se nekaj na novo v Velenju zgradi. In jaz verjamem, da te možnosti obstajajo in da to lahko tudi v prihodnosti naredimo. Hvala lepa, gospod Letonje. Ja, zdaj, koliko ima sama občina oziroma župan vpliv na to, da lahko se nekaj naredi, pa da sama občina naredi, je malo vprašljivo. Je pa dejstvo, da lahko občina da pogoje, da privabi investitorja in potem investitor, ki se bo pač odločil za to in dogovoril svojo tržno nišo, bo to naredil. Vendar treba je postaviti spremenljive pogoje. Zdaj, sami mladi, bom rekel tako, mi včasih, kar sem že prej povedal, smo malo drugače preživljali svoj prosti čas, bili so ti majši kafiči, bili so polni, bila je pač ta Karaka, Baj, L, M4 in tako naprej. To je zdaj preživeto, tudi sam sem se s tem ukvarjal in vam moram povedati, da po teh 30 letih so stvari popolnoma drugačne. Tule sem tudi videl samega Džokota, ko je tudi se ukvarjal včasih, pa je špilal pri šankroku, pa je včasih šankrok, pa podobna muzika je to laufalo. Danes, kar sem pa tudi zelo vesel, pa se zmeri bolj posluša že domača muzika. Tako da, kaj hočem reči, trendi se tudi spreminjajo. Sem pa že pred 10 leti, ko je bila tale za nami, za rdečo dvorano tale, Mercator so bili zelo veliki pritiski in že takrat je bila moja pobuda, ideja, da ta otroško igrišče, ki je zdaj med tema dvema velikima objektoma, nikakor ne paši tu noter in da bi se že takrat tukaj postavil nek trgovsko, poslovno, zabavni center, kot je to bil Tuš v Celju, vendar ni bilo posluha, naredilo se to, kar se je naredilo. In zdaj smo že 10 let, koliko je zdaj to odprto točnega letnica, ne vem, so pač stvari še naprej. Zdaj v bodoče, pa ne vem, treba bo tudi vas mlade vprašati, kaj si sploh želite. Hvala lepa, gospod Letonje, na vrsti se gospod Jenko. Se bom najprej kar navezal na Mišota. Kogo je povedal, da je tule zdaj rdeča dvorana, tam je Mercator, na oni strani otroškega igrišča, pa je avtobusna postaja. Vmes pa otroško igrišče. Mislim, vmes pa otroško igrišče. A je kdo sploh razmišljal? A je kdo sploh razmišljal? O tem govorim, da Velenje že 30 let nima vizije. Vse se dela na horuk. Vse, eden se nekaj spolne, ja, tole bomo pa zelo mi naredili, tule. Kar tole bomo naredili. Mislim, malo karikiram, ampak res se stvari delajo na zelo podoben način. Kar se mladih tiče, sem že prej omenil, da sem dobil pobudo strani svoje hčere, ki je gimnazika, postala zdajle in je rekla, da bi radi, da nimajo enega kreativnega prostora, kjer bi bilo, ne vem, 20-30 mis, ki bi lahko ljudje, otroc, da rečem, mladina, tam delali, se družili,
na razno raznih stvareh, ali so to računalniki, ali so to telefoni, ali to so karte, ali šah, ali se bojo kar sedeli, pa se bojo zabavali sami po sebi. V glavnem, mislim, da je treba mladim dati priložnost, da sami povejo, kaj rabijo. Tule glih, Dragana, vidim, ko zelo govori s podžupanom, pa se bom navezal na to, kako smo si mi ustvarili svojo priložnost. Ne vem, a še plac tule v zadi laufa. ŠŠK je bil Dragan prvo predsednik, ko smo ga začeli razbijati v kulturnem domu, potem bil pa jaz, ko smo ga odprli. ŠŠK plac je bil nared točno iz tega. Rabili smo, potrebovali smo in smo našli pot. Dovolj kreativni smo bili, da smo našli pot v sodelovanju z direktorjem takratnim kulturnega centra Ivan Navotnik, gospodom Vrbičem, in smo dobili en plac, hvala ki lepa, se je pol imenoval plac, da smo si študenti naredili svoje prostore. Hvala lepa, gospod Kontič. V Velenju smo v teh letih, zadnjih 20-ih recimo, MC plac je produkt teh let, hiša bendov je produkt teh let, Mladinski svet, prostori je produkt teh let, Mladinski hotel je produkt teh let. Tudi na podlagi tega smo dobili naziv mladim prijazna občina. Mestna občina Velenje pa lokalo ne more graditi. In mestna občina Velenje ne more poskrbeti za to, da bodo vsebine takšne, ki bodo mlade privabile. V Velenju so mnogi poskusili v preteklosti in v Velenju se je mnogo lokalov v preteklosti zaprlo. Verjetno ne zato, ker so bili dobro obiskani. Če imajo podjetniki interes, v tem primeru bi zanesljivo ti lokali tudi obratovali. Zdaj pogoji za to, da se še kaj naredi v Velenju zanesljivo so. Ne moremo pa seveda mimo tega, da je bilo v preteklih letih veliko narejenega in da mladi imajo veliko prostora. Ne nazadnje, Lukova vila jo uporabljajo taborniki. Ne nazadnje, stara pekarna v Velenju jo uporabljajo mladi z področja kulture. Teh objektov je ogromno v Velenju narejenih za mlade. V Sončnem parku imamo vilo Rožle, ki jo koristi Društvo prijateljev mladih. Veliko je tega, to pa seveda ne pomeni, da ni možno v prihodnje narediti še kaj. Z roko v roki z mladimi seveda lahko odgovorimo na mnoge izzive, ki so. S poslom se pa seveda mi ne moremo ukvarjati. In še to, zdaj, ko sem ravno pri besedi, odgovor gospe Suzani Kavaš ne drži to, kar ste povedali. Je pa res, da sem upozoril že večkrat, da je premogovnik pod ceno prodal to zemljišče. Hvala lepa. Izvolite, gospa Kavaš. Ja, jaz bi se navezala na gospo Bredo Kolar, ki je prej se pohvalila, da je mestna občina Velenje prijela naziv mladim prijazna občina. Lejte, ko da bi pred pol ure se ne pogovarjali, da se mladi izseljujejo iz Velenja. Jaz mislim, da ne vem, na podlagi katerih kriterijev je pač to priznanje bilo podeljeno, ampak vidimo iz plakatov, ki so po mestni občini Velenje, da smo tudi najčistejšo mesto, z najlepšo plažo. Sama se bom pa zauzemala, da bomo dobili priznanje, da smo mesto, kjer vsi ljudje najboljše živimo v naši deželi. In še nekaj za gospoda Kontiča, ki mi govori, da ni res, da je premogovnik prodal zemljišče BTC-o in da je BTC prodal zemljišče naprej Tomin Konzultingu, ki je v lasti gospoda Ročnika in kasneje, da je bilo zemljišče kupljeno ze strani občine. Mislim, da so te podatki javno dostopni in držijo. Hvala lepa, gospod Hribar. Ja, Suzana, kaj ti ni jasno? Mladi prijazno mesto pomeni to, da že ob 20 uri so doma po dnevniku, ker nimajo kam iti. Gospod Kontič, izvolite. Ja, boljš, da so doma, kot da so celo noč pit stopov. Vsekakor, se strinjam. Jaz pa ne. Gospod Hribar. No, jaz vam nisem skakal besedo. Gospa Suzana Kavaš, še enkrat vam povem. Rudnik je prodal BTC-jo. Po moji ceni pod ceno. BTC je prodal naprej, ampak mi smo se pogajali že z BTC-em. Prejšnji župan in tudi jaz imel en pogovor. In so imeli mnogo višjo ceno, kot smo mi kasneje plačali. Mi smo to zemljišče tudi ocenili. In cenitev je bila
visoko nad tem, kar smo mi plačali za to zemljišče. Zemljišče smo pa rabili, da smo zadevo pripeljali tako daleč, da imamo najboljšo plažo v Sloveniji. Izvolite, gospa Kolar. Glede priznanja za mlade. Predvsem je to priznanje dela mladih, njihovih pobud, njihovih izraženih želja in potreb. In občina je kot taka samo prisluhnala mladim in prišla nasproti in jim pomagala, da so se zadeve uresničile. Hvala lepa. Še eno področje moramo obdelati, to pa je seveda zaposlovanje. Mlade v bistvu skrbi prekarno delo. Tega je na področju celotne države veliko, tudi v mestni občini mladi dobijo zaposlitve tako, da ustanavljajo SP-je. Je to državni problem, pa vendarle mladi opozarjajo, da tudi mladi preko SP-jev delajo v javnih zavodih. Kako lahko kot župan pomagate oziroma pomagate odpravljati prekarno delo na lokalni ravni? Pa začnimo sedaj mogoče na sredini. Gospa Kolar, izvolite. Če bi imela čudežno palčko, verjemte, bi že cela Slovenija bila brez tega problema. Kako rešiti to? Podjetnike ne moremo prisiliti. Vsaj lokalna oblast jih ne more prisiliti k temu, da bojo zaposlovali, da bojo za nedoločen čas zaposlovali, da se bojo pač prilagajali našim zahtevam. Enostavno lahko pač občina na ta način, da preko javnih del zagotavlja mladim, da pridajo do nekih izkušenj, da jim na ta način pomagamo, morda s počitniškim delom, kaj drugega pa razen, da vzpodbujamo podjetnike, da pri nas investirajo, da odpirajo delovna mesta in ker je seveda tudi najcenejše, da zaposlujejo naše ljudi tudi iz vidika ostalih stroškov, ki jih sicer izplačujejo, bi jaz na ta način, ne? Hvala lepa. Gospod Letonja, izvolite. Ja, to je problem. To je problem celotne države in to ni problem samo mestne občine Velenje. In tudi kot občina nima še tu nobenega vpliva. Ne. Tu je treba spremeniti zakonodajo. Tu kot župan nimaš nekega vpliva, kot je že bilo rečeno, lahko mi kot občina naredimo prave pogoje, da pridejo privatniki, da pride tuj kapital oziroma pač kapital v drugod in da, kar sem še tudi prej povedal, da se ustvarijo delovna mesta za višjo dodano vrednostjo. Zdaj, moja predhodnica, gospa Breda Kolar, je rekla, ja nimam čarobne palice, sej tu ne rabimo čarobne palice, tu je treba zakonodajo spremeniti, pa reči, tega ni več in konc. Vi ste bili zdaj 4 leta na oblasti, pa bi to lahko naredili, pa niste. Tako da tukaj, to je problem, ki ga mora rešiti država. Tukaj občina dejansko nima nekega posebnega vpliva. Sem pa že prej povedal, da je treba spodbujati te stvari, treba se povezati z obrtniško podjetniško zbornico, z menedžerji v Velenju in da se naredi strategija, kako začeti proizvajati proizvode za višjo dodano vrednostjo, kajti kot veste, mi smo še zmeri na plačah, delovskih plačah in na sociali, kar je dobro, ne oporekam tega, vendar da imamo, mogoče mu zdaj do malo pristrigo, ampak pogledajte, v Velenju imamo veliko stvari za stoj, kar je dobro po eni strani. Po drugi strani pa mislim, da bomo mogli v Velenju tudi počasi začeti kaj zaračunavati. Posledično pa moramo zato narediti to, kar sem rekel, da imajo ljudje višjo plače. Ker kot veste, ko je nekaj lepa, nekaj zastojn, je gospod polno. Gospod Letonje, čas je za vse enak. Gospod Jenko, izvolite. Torej, mislim, da na glavni del vprašanja ste že dobili odgovore. To je predvsem vprašanje na državnem nivoju. Sam bi se zavzel za krožno gospodarstvo, se pravi za ustvarjanje novih delovnih mest, ne glede na to, da so to SP-ji, mali DOO-ji, v glavnem, da se iniciativo da mlajšim in starejšim na teh področjih. Zavzemanje za krožno gospodarstvo, adrenalinski turizem,
projekt Florida, ki sem ga prej omenil, razvoj gospodarstva in malega gospodarstva z iskanjem Greenfield investicij in iskreno podporo perspektivnim slovenskim idejam in produktom, ki bi jih želele nove ekipe razvijati v Velenju, se pravi, dati v Velenju možnost ljudem, da res dobijo vse pogoje, se pravi, tudi razvoj obrtništva in podjetništva ter zadrug, ki so zelo pomembna stvar, pa v Velenju še ni v polnosti zaživelo, in pa treba bi, bi bilo začeti razvijati res prebojne dogodke, prireditve z novimi pristopi v marketingu, predvsem na področju turizma. Mi imamo ogromno enih pozitivnih, veliko lepih stvari v samem mestu, ki pa niso izkoriščeni potencijali. Vse kar nekaj životari. Treba je povezati te stvari, najti skupno vizijo, vizijo, ki bo čez 10 let Velenje naredila, narejena, mislim, bo vizija takšna, da bo Velenje čez 10 let najbolj prepoznavno mesto v Sloveniji. To je vizija. Da bomo delali vsi v to zgodbo, zato da bomo razvijali produkte, storitve, stvari, ki bojo porinile Velenje iz povprečja. Danes smo daleč pod povprečjem. In tu mislim, da je treba delati. Skupaj bo treba narediti, sam treba je človeka, ki bo videl, kam je treba zapeljati voz, da rečem. Čas je bil ta človek, gospod Žgank, ki je znal to zapeljati v Velenju na pot razvoja. Tega ni že 30 let. Hvala lepa. Še gospod Kontič. Včasih so bili drugi časi. Včasih so tudi ljudje drugače živeli. Včasih je bilo za ljudi več pravic. Včasih smo ljudje imeli službe. Včasih smo ljudje imeli plače. Včasih so ljudje imeli pokojnine, s katerimi so normalno živeli. Imeli smo brezplačno šolstvo, imeli smo brezplačno zdravstvo. Mi smo se odločili, da bomo delali drugače. In že 27 let se dela drugače. In prekarno delo je pravzaprav posledica tega. Prekarno delo je na nek način izkoriščanje ljudi, prekarno delo je siljenje ljudi, da grejo v SP-je in da so cenena delovna sila, v nasprotnem primeru pa dela ne dobijo. Problem je, ko s tem posluje tudi država. Strinjam se, da je morda narobe tudi to, če je kdo preko tega tudi znotraj naših javnih zavodov. Jaz tega ne poznam. Ampak drugo je pa to, ne? Mi lahko rečemo, nihče, niti eden javni zavod, ki je v lasti mestne občine Velenje, ne sme zaposlovati SP-je na način prekarnega dela. Sam kaj bomo s tem naredili? Še tiste, ki more biti zdaj imajo to delo, bomo pri tem delu onemogočili. Bi si pa želel, da bi na državnem nivoju tisti, ki o tem odločajo, sprejeli ukrepe, ki bi preprečevali izkoriščanje ljudi na takšen način. Kajti ti ljudje in ti mladi, ki na tak način delajo, imajo potem probleme tudi s stanovanji, z eksistenco in podobno. Mi si bomo prizadevali še naprej, podjetniški inkubator bo še naprej odprt, 44 delovnih mest je bilo na novo, oziroma 40 delovnih mest, 44 podjetnikov je našlo svoj prostor pod to streho in tako bomo delali tudi v prihodnje. Hvala lepa, pa še gremo na to stran. Izvolite, gospod Hribar. Ja, jaz sem vse mnenja, da vsako delo je častno, dobro, boljš kot socialko lečiti. Da delati treba. Situacija je pač taka, da se je treba prilagajati trenutnim razmeram. Ne? Pa to, kako je bilo pred 30 leti, to je čist brez veze, da se to omenjamo. Treba je misliti naprej. Ne? Zdaj je pač tako, kot je. Vse to občina ni kriva. To je država, tak sistem pogruntala. Ampak kaj je čmo? Zdaj tako je, ampak vse en, tisk od pre SP pa dela, pa da ga bi zdaj zavirali, pri tem je uslarija. Ne? Kaj? Druga opcija mu je na socialko iti. In mislim, do dela je prav, da dela. Na kakoli način. Tudi na črno, če je treba. Boljško, da ga država fojtra. Hvala lepa. Izvolite še gospa Suzana Kavaš. Hvala za besedo. Sama sem že prej opozorila na to problematiko, da ni varnih oblik zaposlovanja. Podali smo tudi rešitve, da se naj Velenjska plaža izkoristi za podjetniške spodbude, za podelitvijo pravih koncesij.
Mogoče bi tule omenila malo Gorenje. Leta 2016 so bila predstavljena najboljša podjetja v občini Velenje in med drugim je bilo predstavljeno tudi podjetje Gorenje kot najboljše podjetje, dobro stoječe podjetje 2016. Danes smo 2018 in je podjetje v celoti v lasti tujcev, Kitajcev. Ampak sama v tem ne vidim, da so tujci kupili Gorenje tak problem. Želela bi, da se da ti, ko so kupili Gorenje, čutijo oziroma, da se odločijo, da bodo tukaj investirali, postavili halo in s tem zagotovo poskrbeli za nova delovna mesta. Vendar občina lahko tukaj pomaga z tem, da ne dviguje storitev, ki so v pristojnosti občine. Tako je bilo dvigeno komunalna storitev oziroma podražitev, ker dejansko to direktno bremeni same podjetnike in se tudi pozna pri samem poslovanju. Za podjetniški inkubator bi pa rekla sledeče, me veseli, da je toliko novih zaposlitev. Mogoče me pa malo čudi, da so izložbe niso polne reklam podjetnikov, kake proizvode delajo, ampak so izložbe polne plakatov, kaj je občina storila oziroma kaj še bo storila. Jaz mislim, da podjetniški inkubator naj ne služi v reklame, v reklamne namene občine, ampak naj bo namenjen za to, kaj se je ustanovil. Hvala lepa. Ja, hvala, če ni replik, potem bi šel... Aha, se opravičujem, gospod Jenko, izvolite. Torej, govorili smo tudi o javnih zavodih in ostalih zadevah, ampak kaj jaz pogrešam pri, ne vseh seveda, ampak pri nekaterih javnih zavodih, ki bi lahko bili zelo, zelo pomembni pri razvoju, da ni predstavljene vizije. Zavod brez vizije. Zavod brez kriterijev. Kako bomo ocenjevali doseganje ciljev. Tudi cilji niso določeni. Konkretno govorim za Zavod za turizem, recimo, na seji smo celo prestavili sprejetje dokumenta razvoja, ampak še vedno ni bilo nič. In takih stvari je ogromno, ki bi namesto, da bi, mislim, težava je v tem, da ni strategije na celotnem nivoju občine, vizije ni, in zato tudi ni možno na posameznih segmentih iti v isti smeri. In to je treba spremeniti. Najlepša hvala. Gospod Kontič, prosim. Še vedno mislim, da je Gorenje dobro podjetje, tako kot je bilo predstavljeno leta 2016. To, da so ga pa kupili Kitajci, lahko bi ga tudi kdo drug. Kitajci so pač sprejeli odločitev in verjetno ugotovitev, da je Gorenje dobro podjetje in da se v Gorenje splača vložiti in da bodo z Gorenjem nadaljevali. Torej, ne glede na lastništvo, Gorenje je dobro podjetje, je eden največjih slovenskih izvoznikov in igra pomembno vlogo na tržišču. Lika še gospod Letonje. Ja, hvala. Bom se malo navezal na gospod Kavašovo, ki je bil pač ta omenjen podjetniški center in pa predvolilna, bom rekel, izložbena reklama župana in pa občinske uprave. Bi pa gospoda župana vprašal, zakaj in če je to res, ste prekinili v tem predvolilnem času pogodbe z podjetniki, ki so razstavljali svoje podjetja, vi pa zdaj razstavljate svoje projekte. Mislim, da lahko podate odgovor po soočenju zunaj. Zdaj bi sem še prosil gospod Kavaš za zadnjo repliko, potem pa gremo naprej. Gorenje je dobro podjetje. Gorenje, glede na meni znane podatke in glede na to, da je bilo prodano, sem prepričana, da je bilo podjetje tik pred stečajem in da je bila to edina rešitev, da je prišlo do spremembe lastništva, da so se ohranila delovna mesta v tej dolini. Če ne bi bilo tako, ne bi Japonci odstopili od nakupa. Tako da mislim, da je bilo podjetje prisiljeno oziroma država prodati Gorenje. Še gospod Hribar, prosim. Ja, jaz bi tam še eno težavo. Višina socialke, ki je v državi dviguje. Ne? Vse v Ljubljani, mogoče 400 evrov ni veliko,
imajo plače Jureja pa pol 2000, ne. Tam je 400 evrov malo. Ampak zdaj v Velenju imamo pa iste socialke, plače so pa 600-700 evrov. Ne? In je zdaj to ena težka ovira za ljudi, ko delajo v Gorenju v tri smene za trakom za 700 evrov, pa še za manj. Ne? In zadnjič sem jih na Facebooku nekaj bral, zakaj bi hodil v Gorenje na šir, dobim socialko, pa malo zdilam, pa preživim. Najlepša hvala. Kandidate bi prosil, da ostanejo z nami še malo. Imamo še sklop vprašanj z odgovori da ali ne. V tem trenutku pa bi se poslovil od gledalcev oziroma od poslušalcev Radija Študent. Če hočejo gledati nadaljevanje tega soočena v Velenju, naj prešaltajo na YouTube kanal Radija Študent. Zdaj pa, če gremo kar hitra vprašanja in še hitrejši odgovori da in ne, če gremo strani od gospoda Kontiča dalje, podpiram uvedbo univerzalnega temeljnega dohodka. Da. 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 Ja, po skrbnem premisleku in analizah. Seveda. Seveda. Minimalna plača je glede na standard in visoke osnovne bivanske stroške v Sloveniji preniska. Da ali ne? Da. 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 Ja. Pripravljen sem sprejeti delovno mesto za določen čas in za nižjo stopnjo izobrazbe od moje. Ne. Ne vem. Ne. Bi tudi to naredila, če bi bilo potrebno. Bi. Ja. Isto spolni pari morajo imeti enake pravice do sklepanja zakonske zveze, posvojitve ali skupnega vzgajanja otrok. Ja. Da. Da. Se strinjam, ja. Ne. Ne. Moti me priseljevanje neslovencev v Velenje. Tu odgovor, da ne zdrži. Bi se strinjal. Ne. Ne moti me. Odvisno. Ne. Podpiram delovanje tako krščanskih kot muslimanskih in drugih verskih skupnosti v Velenju. Da. Absolutno. Seveda. Obvezno, da. Ja. Podpiram delno legalizacijo nekaterih drog po vzoru drugih držav, ki so proces uspešne izvedbe. Da. Sem že podprl. Da. Podpiram. Da. Ja. Verjamem, da je podnebne spremembe zakrivil človek z onesnaževanjem okolja. Da. Vsaj delno, seveda. Da. Prepričana sem o to, da smo sami krivi. Ja. Ja. Menim, da sem zgled ekološkega in trajnostnega načina življenja. Dvomim. Se trudim. Enako. Tudi jaz si prizadevam. Ne. Ohranil bom aktualno strukturo mladinske politike v Velenju in jo v sodelovanju z mladimi nadgrajeval. Da. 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 Absolutno, da. Da. Ja. Če bom izvoljen, sem pripravljen se srečati s predstavniki mladinskih organizacij in se z njimi začrtati vizijo razvoja mladinskega področja v Velenju. To že delam. Tudi, če ne bi bil slučajno izvoljen, bi se srečeval. Absolutno. Da. Da. Ja. Hvala lepa. Zdaj pa je čas, da damo besedo še publiki in pa tistim, ki so svoje vprašanje posredovali na družabnih omrežjih, pa mikrofon predajam Tini. Dobro večer, hvala. Mladi so opazili, da se v zadnjem letu v letnem kinu, ki so ga pravzaprav sami ponovno uredili, ravno z namenom, da bi tam prirejali večje prireditve, vse manj dogaja zato, ker je okoliške prebivalce motil hrup tistih nekajkrat na leto, ko so tam bili večji koncerti. Dogajanje na letnem kinu je torej vse manj, po drugi strani pa bomo kmalu imeli še večji prireditveni prostor, ki bo najbolj še glasnejši, vsaj če bodo tam temu prostoru primerne prireditve. Kako boste usklajevali interese tistih, ki si želijo takih prireditev in tistih, ki bi radi po 10 uri spali? Gospa Suzana.
Ja, tako sem že rekla. Mladim prijazno občina je mestna, občina Velenje. Sama se bom zauzemala in prisluhnila mladim. Tudi strinjam se, da bi morali ta prostor oziroma ta kino izkoristiti ravno za te namene, za katere je bil zgrajen. Res je težava, da je pač potrebno na drugi strani upoštevati ljudi, ki bi želeli nočni počitek. Ampak sama, glede na to, da danes nimam aktivne vloge v občini Velenje, sem opozicijska svetnica, ki lahko samo opozarjam, ne bi morala podajati nekih konkretnih rešitev. Bom jih pa zagotovo, če bom izvoljena. Ja, jaz mislim, zakaj so prebivalci Škal bolj pomembni, ko recimo jaz v centru mesta živim, pa ko je koncert, je pač koncert. Vse se je treba prilagoditi, ne. So tudi okna dol zapreš. Če pa ni druge variante, pa podobno kot pri oni na zvanki alo, alo, sir v šesa. V Velenju se moramo odločiti, kaj želimo. Ali bomo spalno naselje, ali bomo dinamično, moderno, zanimivo mesto. In jaz podpiram to drugo. Ja, kot dolgoletni gostinski delavec, s tem sem se ukvarjal 30 let, je to zelo velika težava, kar ste vi navedli. Jaz mislim, da bo tukaj morala občina, zlasti, če bomo šli v, kar jaz mislim, da je to ena prioritet v naslednjem kratkoročnem in dolgoročnem obdobju, da se bomo mi bolj razvijali z turizmom. In tukaj, na žalost, tisti, ki pač to moti, ali se bojo mogli nekako temu prilagoditi, jaz, moja vizija je ta, da je potrebno tukaj biti bolj na strani, bom rekel, prireditev tistih nočnega življenja, kajti, da bomo že kar v 8-9 šli spat, pol, ne vem, čez 15 let bomo še sam penzionisti tule v Velenju, tako da tukaj bo treba podpirati zadevo in sem za to, da se v tej smeri zadeva razvija. Lahko jaz navrej. Torej, jaz mislim, da je stvar vedno v tem, da se je treba pogovarjati. In ljudem je treba povedati, zakaj gre, kaj se pričakuje, kaj želimo, najti uskladiti interese. Seveda morajo biti pa ti interesi usklajeni, bom zopet rekel to besedo, z vizijo. S tem, kaj si skupaj želimo, kam bomo šli, kakšna je naša pot v razvoj za naslednjih 10 let. In ko bojo ljudje vedeli, da gremo po tej poti, da je to en od koščkov v mozaiku, bojo tudi lažje razumeli. Tako da jaz mislim, da je treba delati predvsem na konceptu vizije, da se odločimo v Velenju, kam želimo iti in kako hitro, s kakimi cilji, s kakimi strategijami, s kakimi projekti bomo dosegli ta končni cilj. Še naprej bomo iskali kompromise, tako kot do zdaj. Prireditve bodo, vendar bodo v omejenem številu in v sodelovanju s krajevno skupnostjo, z neposrednimi sosedi, ki tam živijo. Kljub temu, da je bilo veliko nasprotovanj, so z razumevanjem sprejeli vse te prireditve, ki so v Stari vasi, ne v Škalah, bile. Še eno vprašanje z področja. Še eno vprašanje z področja infrastrukture in sicer, ali boste podprli izgradnjo skate parka, ki si ga mladi želijo že več kot 10 let, kdaj ga bodo dobili in ali bo takšen, da bo pomerilih prirejanja državnih in mednarodnih skaterskih tekmovanj. Kdo? Aktivnosti se vodijo v sodelovanju s temi mladimi, ki si to želijo. In ne vidim razlogov, da ne bi z investicijo bili uspešni. Gre za investicijo na bivšem prostoru letnega bazena. Gradbeno dovoljenje je v pridobivanju. Stvari se spreminjajo in plan za leto 2020, načrt razvojnih programov, predvideva izgradnjo tega skateparka.
Na to, kar je zdaj gospod Kontič rekel, bi rekel jaz, da se s tem ne strinjam. Skatepark ne paše na prostor bazena. Skatepark paše lahko na prostor med osnovno šolo Gustav Šilih in Anton Aškerc, kjer je danes pump track. Pump track je pa treba umestiti na ta prostor letnega bazena. Pump track je za mlajše otroke, predvsem za manjše otroke. Zdaj se dogaja, da na tem pump tracku in mladi in stari skupaj z skiroji in kolesi dirkajo in je kup nesreč. Zraven otroškega igrišča je namreč letni bazen. In jaz se zauzemam, da bi se to prestavilo na ta prostor, na ta travnik, ki omogoča tudi širitve. Namreč, če želimo res narediti en center, ne nekaj povprečnega spet, če želimo nekaj kvalitetnega, dobrega narediti, počemer bo Velenje zopet prepoznavno, to so tiste stvari, da izštrlijo iz povprečja, da bo prepoznavno, potem je to prostor tu, med šolami. Hvala, gospod Letonje. Ja, prez nadaljnega, jaz to podpiram, tudi ko bom župan, bom se to zavzemal, da se to naredi. Bi pa mogoče samo še malo dodal, da, kar sem že prej tudi omenil, otroško igrišče je bil moj predlog že pred leti, da se ne umesti ravno tu, kjer je zdaj gospod Jenko govoril med osnovno šolo, Anton Aškerc in Gustav Šiliha. Tukaj bi se pa potem lahko gradilo kaj drugega, ker še zmeraj mislim, da otroško igrišče, kar je že bilo povedano, ne spada tja notri. Kar se pa vašega vprašanja tiče, pa absolutno podpiram. Zdaj pa tudi treba tudi malo tudi stroko vprašati, pa arhitekte, kam, kaj. In to je, smo spet na tisti zadevi, ki je gospod Jenko govoril, da nimamo neke dolgoročne vizije in strategije, kaj, kje, kako, zakaj. Hvala. Sama podpiram, seveda bi se pa prej posvetovala tudi z mladimi, kaj želijo, na kak način, kako si predstavljajo. In pa seveda stroka mora biti zraven, absolutno. Ja, jaz mislim, da je v Velenju toliko drugih projektov bolj nujnih kot nek skatepark, da jaz v bistvu bi to dal na nikoli na 99. mesto mojih projektov. No, jaz bi se tudi, gledam kratka, da, ker vidim, da smo že kar dolgo časa tu, jaz bi tudi tale skatepark podprla, seveda bi se tudi sama prej posvetovala z mladimi, predvsem z arhitekti in tudi z samimi izvajalci, ki bodo to pol izvedli. Prosim. Ta projekt je usklajen s stroko in z mladimi. No, še en pokazatelj, da opozicijski svetniki smo zelo slabo seznanjeni z delovanjem v mestnem svetu. Ravno v petek, jutri, smo sklicali izredno sejo, ravno na to temo. Ravno na to temo, ker resnično se nas ne ignorira, ne obvešča in ne seznanja zelo pomembni problematiki v mestne občine Velenje. Gospa Suzana, o tem drugič imamo vsebinsko vprašanje. In sicer še enega z področja infrastrukture, ali bo Velenje dobilo ledeno dvorano? Mogoče kar da ali ne, oziroma ali vam je ta ideja sploh blizu, je realna, je potrebna? Mi smo pred leti zagotovili drsališče na Velenjskem kotalkališču, ki se brezplačno uporablja, je dobro zasedeno, v tem trenutku o ledeni dvorani ne razmišljamo. Torej, župan je že dal odgovor, ne, kakšna je politika mestne občine. Moram reči, da sem projekt, ki ga je naredil kolega, pa nisem vedel za njega do pred kratkim, verjetno ga, ne verjetno, župan ga pozna. Moram reči, da projekt mi je všeč. Gre za večnamensko dvorano, ki bi imela pod v spodnem nastropju tudi atletsko stezo pokrito, kjer bi bile jadrnice na suhem, kjer bi bila poleg ledene dvorane tudi curling steze. V glavnem projekt je smel odstopa, zelo odstopa od vsega povprečja in bi bilo vredno v njem razmisliti. Ja, sem se spomnil, ne, dva dni nazaj smo bili na soočenju v Ljubljani, pa je prišel gospod predsednik Hokejske zveze iz soočenja ven, pa je rekel, lej, tisko bo pa naredil ledeno dvorano v Velenju, bo pa zmagal. To malo za šalo, bo malo za res. Ja, jaz mislim, da je kar dosti dobro poskrbljeno, sama ledena dvorana verjetno ni možno trenutno izvesti.
Je pa v sklopu, kar imam tudi jaz v programu, kajti ene dva mandata nazaj je bil nared projekt športne dvorane z atletsko stezo, z vsemi športnimi objekti in pa tudi z novim štadionom. To je bila takrat tudi, bom rekel, neka predvolilna obljuba, kjer se pač ta vladajoča struktura nekako mislila, da bojo kaj naredili z investitorji v T6, pa je to padlo v vodo. Tako da jaz mislim, da bi zdaj, ki imamo zdaj te nove lastnike, ki prihajajo, da je treba z njimi stopiti stik pa v tej smeri razmišljati. Zanimiva ideja, nisem seznanjena z njo, vsekakor bi bilo pa treba razmisliti, kaj bi prinesla mesto, kaj bi prinesla verjetno razvoj turizma, kaj bi našim ljudem, prebivalcem pomenila in na prvo žogo jaz ne bi rekla takoj ne. Ja, za premisliti. Ja, naše Velenje ima to v planu, že v načrtu, volilnem. Bom pa še spomnil na eno zadevo, jaz sem ljubitelj, berem stare časopise in so že leta 1968, sem bila v našem času obljubljali ledeno dvorano, točno 50 let nazaj. Sama tudi nisem seznanjena v podrobnosti za tem projektu, tako da bi se težko odločila, morala bi najprej pregledati od dokumentacije, verjetno ne vem niti v kaki fazi je sam projekt, ali še samo v idejni zasnovi, potem bi se pa tudi lažje odločala in zavzela svoje stališče. Še eno vprašanje iz spletnega občinstva. Kaj menite, kako lahko mladim pomagate do zaposlitve v gospodarskem sektorju oziroma kako spodbuditi zaposlovanje v gospodarskem sektorju tudi z mentorstvom v podjetništvu? A lahko še prosim enkrat ponovite? Ja? Kako pomagati mladim oziroma ustvarjati pogoje za zaposlovanje v gospodarskem sektorju in kako bi spodbudili k mentorstvu v podjetništvu? Se vi poznate ta usposabljanje vajenstva, ki se je začel oziroma ki se nekako vaja, da lahko obrtnik najame vajenca direktno iz samega šolskega sistema in ga tako na nek način izobražuje in pripravlja, da bo pol lahko samostojno upravljal delo. Sama mislim, da je vsak mlad, ko zaključi šolanje, rabi nekoga oziroma rabi mentorja, da bo lahko sploh nekako normalno začel delati, ker samo usposabljanje oziroma sama šola ti ne da takega znanja, da bi lahko dejansko kar takoj začel delati. Torej, jaz bi spodbujala še naprej tole vajeništvo, ki se je že uvedlo, pa mogoče bi še iskala kakršne druge rešitve. Ja, dejstvo je, da mladina bo mogla biti pri zaposlovanju bolj fleksibilna. Ne? To je težava in bo tudi treba primeti kdaj za lopato, kramp, v bistvu se naučiti delati, ker tudi zidarstvo ni slab poklic, recimo zidari v Velenju rabijo, ne? In ni kandidatov, da bi šli v to delovno mesto. In potem počasi napreduješ, da dobiš delovne navade, ne? Da se vstaneš zjutraj pol šestih, pa da zdržiš do dveh v službi popovdne. Mislim, da mladi tudi v nevladnem sektorju pridobivajo svoje izkušnje. To bi jim bilo potrebno šteti med delovne izkušnje. Vsekakor bi lahko iz gospodarstva uspešni podjetniki preko podjetniškega kluba mladim bili mentori in na ta način jih potem tudi vzgajali in svoje izkušnje prenašali na mlade. Ja, o tem sem že jaz, pa tudi že tu smo malo govorili o tem. Ja, vajeništvo je sigurno treba je šolski sistem spremeniti. Včasih smo imeli tako imenovano prakso, smo določene ure horli v dol, kaj je bil RŠC, še bivši smo, jaz sem hodil v strojno-tehnično šolo, po domač povedal, da smo tam švajsali, pilili in tako naprej, tega danes ni. In sigurno je treba to vajeništvo spodbujati naprej. Istočasno rabimo to tretjo razvojno os, to je neminovno, o tem smo sicer danes nič govorili. In pa mislim pa, da imamo to v Velenju kar dosti dobro poskrbljeno, imamo ta MIC podjetniški izobraževalni center, kjer se mladi kar dosti dobro izobražujejo
In na tem je treba ustrajati, nadaljevati in mislim, da se tu, da tu so določeni koraki, ki so pozitivni. Že sedaj. Tu bi se strinjal jaz z gospod Kaoševo, kar se tiče vajeništva, strinjal bi se tudi z gospodom Hribarjem, kar se tiče delovnih navad. To je vse pomembno. Bi pa še enkrat spomnil na tisto zgodbo, ko sem šel k županu prositi za službo, o kateri sem že govoril, v podjetniškem centru in pa inkubatorju bi bilo potrebno dati te stebre, ki sem jih prej omenil. Se pravi, strokovno podlago ali pa strokovno podporo za mlade podjetnike, da se lahko razvijajo, da lahko razvijajo svojo idejo z vsemi temi stebri. Mlad človek ima idejo, ima voljo, ima znanje, potrebuje še pa ostale podporne stebre, če hoče uspeti na trgu. Trg je krut. Imaš lahko odlično idejo, če nisi v vseh teh panogah dober ali pa celo najboljši, bo stvar propadla. Ali jo bo pa nekdo drug vzel, pa jo bo razvil naprej. Ali pa kaj drugega. Zato jaz mislim, da tukaj je ta stvar, na kateri bi bilo zelo, zelo dober dati podarek in tu bi lahko bili spet eni od prvih v Sloveniji. Tudi tu lahko ugotovimo, da pravzaprav lokalna skupnost samouprava s tem nima prav posebnih vzvodov in prijemov, da bi lahko karkoli spremenila. Lahko pa aktivno sodelujemo skozi medpodjetniški izobraževalni center. Ne nazadnje smo ga omogočili z zamenjavo dijaškega doma oziroma nakupa dijaškega doma in financiranjem tega denarja v ta medpodjetniški izobraževalni center. Ta MIC je pravzaprav kontakt izobraževanja z gospodarstvom. In to je najlažja pot in najboljša pot do spoznavanja tako kadra, kot seveda možnosti zaposlovanja. Ne moremo pa pravzaprav vplivati na gospodarstvenike kakorkoli drugače, kot zgolj to, da imamo urejeno okolje, prijetno za bivanje in željo ljudi, da tu prebivajo in iščejo zaposlitev tukaj. Mladi zanesljivo imajo težave, imajo pa veliko manjše, kot so jih imeli recimo 4-8 let nazaj. Vprašanje, ki sem, prosim. Tukaj bi rad dodal, da smo slišali in z leve in z desne ogromno stvari, ki jih je bilo že v Velenju, ki so v Velenju narete ali pa so bile postavljene in delujejo. Problem vsega skupaj je, da ne funkcionira kot celota v tisti smeri, ko bi en drugega, v smeri sinergije, da bi en drugega podpirali. In tukaj mislim, da je treba delati, narediti korak naprej. Hvala, čeprav še nismo izčrpali vseh vprašanj, ki smo jih zbrali pred tem soočenjem strani mladih, predlagam, da damo zdaj besedo občinstvu, ki je z nami v MC placu. Ne vsi naenkrat. Hvala, lepo pozdravljeni. Jaz imam eno vprašanje za gospod Kavaševo in sicer prej ste dejali, da bi gradili neprofitna stanovanja. Zdaj, če imam jaz prave informacije, zakaj potem skupina oziroma SDS ni podprl zadnjega predloga za dodelitev neprofitnih stanovanj na seji sveta? Kako nisem, na kjeri seji sveta? Mislite, v mestni občini Velenje? Tako. Kjer svetniki SDS-a niso potrdili sklepa za dodelitev neprofitnih stanovanj? Razpisa. O, ni res. Glejte, kdaj mislite, kdaj bi nismo podprli? Pri glasovanju. Glejte, zopet neke lažne informacije. Mi se zauzemo, tako sem že prej rekla, da se zgradi čim več neprofitnih stanovanj. Ampak ne na tak način, ko se je to gradilo v preteklosti z soinvestitorjem, vsi vemo s kom, in da se je pol ta zadeva vlekla s tem, ko ga vabim na kavo. Glejte, na Facebooku je bila moja objava, da so vsi občani in občanke povabljeni z mano na kavo. In s tem ni nič narobe. Tako sem že rekla, tega sem tako že navajena v celem mandatu. Zauzemali se bomo za gradnjo neprofitnih stanovanj, tako sem rekla, na kak način, da ne bo ta praksa, ko je bila v preteklosti, postala tudi praksa v prihodnje. Lahko še jaz nekaj dodam.
Jaz mislim, da delajo vprašanja publike, da niso umešna, ker so to in moji in njihovi strankarsko pripadni, da to v bistvu niso mladina, da je škoda, da tole delamo. No. Je tu mladina, ki je neodvisna in jo kaj zanima? Ja, neodvisna, ne pa... Dobar, jaz bom ustavno. Prej je bilo rečeno, da so podporniki oziroma, da dobro sodelujejo z mestno občino, tisti, kateri so člani socialnih demokratov. Jaz lahko rečem, da nisem član socialnih demokratov, sem član folklornega društva Koleda, pa lahko priznam, da odlično sodelujemo z občinsko upravo in tudi samim županom. Imam vprašanje za gospoda Hribarja in za gospoda Letonje. Na kak način še misli, ker ni bilo nič govora o kulturi, ne, namreč izpostavil sem tudi par vprašanj prek spleta, pa vendar ni bilo, na kak način še mislite podpirati kulturo, ker mislim, da dosti je bilo tudi govora o turizmu pa privabljanju ljudi v Velenje, ampak mislim, da je kultura res ti prvi pokazatelj, v kaj turisti verjamejo. No? Ja, sej moje mnenje je, ne, da kultura je tisto, od čega se ločimo od živali, ne, da kulturo je treba v prvi vrsti podpirati na vse načine. Jaz vem, da v Velenju je dosti tega, ampak mislim, da bi lahko bilo še veliko boljš, pa da je treba podpirati kulturno društvo. Jaz osebno jih tudi podpiram kot sponzor, če pridejo do mene, rade volje dam kakšna finančna sredstva za kakšna kulturna društva. Ja, kar se tiče kulture, mislim, da je bilo to tudi vprašanje gospoda Bečareviča in sem jaz tam odgovoril na kratko, da za kulturo je v Velenju, po mojem mnenju, zelo dobro poskrbljeno in da se bo tudi, ko bom župan v tej smeri šla zadeva naprej. Tukaj dejansko nimam nekih posebnih pripomb. Ko ste že sami dejali, odlično se delujete z županom, kar pa je tudi logično. Sej, ko si župan, moraš z vsemi društvi dobro sodelovati, če ne, nisi več po župana. Ne? Ja. Drugač pa ono drugo vprašanje, okolj turizma pa nisem zastopil. Kaj ste pa tam hoteli? Ja, jaz sem tu, kar se določenih programov tiče, malo, bom rekel, bil zelo kritičen v preteklosti, zlasti zaradi tega, ker se je na prvo mesto postavljalo doživetje socializma v Velenju. Jaz mislim, da je to produkt turistični, ki se ne bi smel devati na prvo mesto. Ni problem, kolikor se bo dokazalo, da je ta produkt zelo tržno zanimiv in da bojo zaradi tega ljudje hodili sem in to obiskovali. Mislim pa, da to zelo deli ljudi. Mi bi mogli bolj graditi na, da smo pač rudarsko mesto, podarjati rudarja, ne pa da vzpostavljamo takšne turistične produkte, ki ljudi med sabo delijo. Ker enkrat, slejko prej, če že ne krpati, tudi pri teh odgovorih na vprašanje velja ena minuta za odgovor. Replika? Tudi jaz bi se rad navezal na tale del okrog kulture. Kultura je v Velenju zelo, zelo prisotna in kar se tega tiče, je treba dati vse pohvale vsem društvom, ki delujejo na področju kulture, kot tudi seveda mestni občini, ki sponzoriramo na nek način ta del kulture. Kaj pa je stvar, ki bi jo bilo mogoče treba malo bolj razviti, je to, da vse te stvari pridejo na nivo, da bojo res zanimive za turiste. Če pogledamo, mi imamo celo knjižico kulturnih dogodkov. Tega ne vem, če ima Ljubljana toliko dogodkov, kot jih imamo mi. Res jih imamo ogromno. In na te prireditve hodijo bolj ali manj eni in isti ljudje. In delamo dogodke sami sebi. Tu ni turizma, da rečem, večini primerov. Da ne govorim, vi, Koleda, vam tek kapo dali, vi ste tek zvezde v Velenju, že vrsto let. Ne. Ampak
Spet je treba konceptualno zadevo podstaviti, da bodo ljudje vedeli, v kire smeri treba delati, da bomo dobili gospod večje Jenko, efekte. Hvala lepa. Še dve vprašanje iz občinstva imamo, potem pa soočenje prenesemo v neformalni del. Prosim. Dobar večer. Ja sem nova občanka iz Velenja, prišla sam iz Nemčije. Želim župana pitati na hrvaškom, jer se slabo pogovarjam slovensko, da li sam prišla v mesto, ali na selje. Vprašanje je za mesnu kavarnu, kafanu, gradska kafana. Da li Velenje ima gradsku kafanu? Tako, da bi se imenovala mestna kavarna, je nimamo. Imamo pa kar nekaj teh lokalov v Velenju, kar na Cankarjevi ulici, ne nazadnje, tu tudi en najemnik, ki je tukaj z nami, ni sicer v centru mesta, ampak teh lokalov je veliko v centru mesta, nimamo pa mestne kavarne, ki bi se imenovala tako. Kavarni je pa oziroma kofetrca in podobne zgodbe je pa veliko v Velenju. Mislim, da je tole zadnje, ne? En lep pozdrav, Barbara Kelher, bivša predsednica Mladinskega sveta Velenje. Manj kar enih par stvari. Čaka vas kar nekaj dela. Kot se vidi, ne poznate dokumentov, ki so bili sprejeti v preteklosti. Ne poznate njihove vsebine od lokalnega programa kulture, LPK, do mladinske strategije, strategije razvoja turizma mestne občine Velenje. Vse to je bilo sprejeto. In nekateri dokumenti, kot na primer tudi strategija za mlade, je bila zelo dobro napisana, narejena skupaj z mladimi in notri najdete usmerite tudi za delovanje občine. To so ukrepi številka 8.1, številka 8.2 so cilji, ki jih mladi dosegajo preko projektov, ki jih prijavljajo na oba oziroma na eden razpis za sledenje ciljem razpisa vezanega na strategijo. Druga zadeva. Glede na to, da zaenkrat delam v turizmu, vas vse skupaj lepo, ko bo mimo volitve vabim na eno turo po Velenju, bomo naredili en miks od doživetja socializma, ki je v bistvu retro sprehod, ko se bomo malo poglobili, kako ste v bistvu včasih vi živeli v Velenju, kako naša generacija živi in se tukaj tudi na to temo pogovarjali. Pa tudi pika bo vmes, eno urco si vzamte časa. In pa še nekaj. Ste na dveh hribih. Eni na Paškem Kozjaku, drugi na Smrkovcu. Ogromno dela vas čaka in v vzdušju mladinskega organiziranja vam toplo in iz srca priporočam, da stopite nekaj korakov nazaj in mogoče že v decembru, ko bo veseli december, si privošite en delovno motivacijski vikend, kjer se boste lahko vsaj en malo uskladili vaše ideje, vaše želje za naše in vaše Velenje. In pa še eno vprašanje, ki bi v bistvu rada, da ga samo odgovorite za da ali ne. Kandidirate skupaj za svojimi listami, seveda izbran bo en župan. Ali ste vi, ki ne bote izbrani kot župani, skupaj za vašimi sodelavci, ki bojo izbrani v najpomembnejši organ v občini mestni svet, pripravljeni se odreči sejninam v dobrobit humanitarnih organizacij in pa tudi v dobrobit lokalnih organizacij, ki delajo dobro in veliko, veliko dogodkov in projektov tudi organizirajo. Hvala. Mi smo to že počeli in ne bi bilo nič novega. Nisem razmišljal o tem, težko bi dal odgovor na prvo žogo. Gre za to, da je treba ceniti svoje delo. Moram reči, da sem sam v mestnem svetu zelo intenzivno poskušal delovati. In pomeni, da sem ogromno enega časa vložil in energije za to, da sem se pripravil na seje, da sem podajal pobude, ideje, vprašanja in podobne stvari. Jaz svoje delo cenim in bi res mogel razmisliti o tem vprašanju, da ali ne. Ne vem. Ja, kar se tiče tega zadnjega sklopa, da ali ne, poglejte, jaz... Mogoče nekateri veste ali ne, tudi kar dosti teh dobrodelnih akcij že sam
izvajam. Med drugim smo pripeljali v Velenje dobrodelno akcijo Manj svet za manj grobov. Moram povedati, da vi ste zdaj na nas naslovili, ali ste pripravljeni. Jaz bi pa nazaj vam rekel, ali ste vi pripravljeni tudi daj kaj narediti, ker bom čisto tako povedal, ne dobim prostovoljcev za delovanje, da bi stal na stojnicah. Sam sem stal 4 dni po 6 ur za to, da sem to naredil, pa nisem zato niti pomislil, da bi mi kdo kaj dal kakšno plačilo. Gospod Letonje, bilo je vprašanje za da ali ne, ker smo res že nekaj časa tu, tako da prosim. Ja, to da ali ne, bom jaz isto rekel, da ali ne, ne vem. Ja. Jaz za sebe lahko rečem ja, bi še pa nekaj rada rekla, glede na to, da v društvih ogromno ljudi dela prostovoljno, ogromno dajo svojega prostega časa in tudi materialnih stvari, potem bi že to moralo biti, da bi svetniki v mestnem svetu časno opravljali to funkcijo brez nadomestila in se jaz osebno strinjam s tem. No, jaz mislim, da to ni rešitev, da bo kdo dal sejnino, ampak da občina nameni več sredstev za to. In, ker tudi ti si ne bi odrekla vredno plače za vašo stvar. Gospa Kavaše. Ja, hvala za besedo. Bilo nam je očitano, da poznamo dokumentov, ko so bili sprejeti v preteklosti. Da je bila sprejeta strategija za mlade, ki je zelo dobro napisana. Teorija in praksa. Samo to bom rekla. Ali se bom pa odrekla senine, pa lahko rečem, da ne bo kdo mislil, da je to zdaj županska plača, ne? Da je to ta višina enaka županski plači, da ne bo mogoče kakih dvomov, kaj pomeni senina. Senina za redno sejo je 292,90 evra. Gospa Kavaš, prosim. In v primeru, da ne bom izvoljena, sem se pripravljena temu odpovedati. Gospod Letonje, čisto na kratko. Ja, zanimivo je, recimo, tule imamo župana in podžupana, ona dva se lahko odpoveta senini, ker tako tek senine ne dobita. Ker dobita podžupansko in župansko plačo, tako da to je...